decembra, ne, v bistvu smo, kaj se je zgodilo. Mož je bil v bolnici, ko sem na prvič videla in takrat sem jo zdela skoraj nemogoče, da bi lahko preživel. Ker je res prve tri dni bilo zelo hudo in v bistvu potem pa se je stanje začelo spreševati. In vsak dan je bilo boljše in po nekaj časa sem mislila, to stanje se bo popravilo in bomo spet naprej normalno živeli. Vendar, ker po treh tednih, takrat bom rekla prvič, ko sem jo videla na vozičku, sem videla, sem nekako me prešinila, pa sem spoznala, da v bistvu ne bo več takega življenja, kot je bilo, ampak da se bomo morala boriti za vsak zboljšanje in da bomo morala zelo veliko se truditi, delati na tem, da bo v bistvu življenje šlo naprej bolj kot ne v normalne tire. No, tako kot je že rekel, ko je prišel Soče domov, po tistih še dveh mesecih je mož začel ostajal dopoldan sam doma. Ker smo vsi šli s sinovo v šolo, jaz v službo in v bistvu takrat smo nekako pol šli v tiste stare tire, seveda za veliko, veliko prilagoditvami.